Tukaj sem z vami za podeliti nova spoznanja o meditaciji tega časa in obvestiti o novem srečanju. Meditiraj na rešitve v univerzalni zavesti preobrazbe Zemlje. Vabilo te vrste nam prihaja naproti kot živa informacija v internetu planetarnega prostora. Vključi se v to mrežo tudi pri zdravljenju skupne zgodbe, ko začutiš klic k sodelovanju v skupnosti ali v odnosih novega soustvarjanja. Tukaj sem z vami za podeliti pomen meditacije in obvestiti o novem srečanju. Sem Robi Lavin, delim spoznanja geomantije, odkrivanja skrivnosti iz ozadja aktualnih planetarnih sprememb, iz raziskav projektov in skupnih odkritij nezavednih namigov biti Zemlje pri naših skupnih meditacijah, ki jih izvajamo ob polni luni. Začutil sem klic za podeliti nekaj bistvenega o tem, kaj je meditacija. Meditacija je danes v pomoč pri doseganju notranjega fokusa. Ta pomaga pri razvoju zavesti za našo učinkovitost, stik s potenciali preobrazbe in dobrim počutjem. Veliko vprašanj pa prihaja v smeri okrog meditacije, ali meditirati ali ne, ker večkrat ni časa in zbranosti. Odgovor je preprost. Meditacija je lahko šport, izlet v naravo, petje pesmi, risanje, ples, veščina gibanja ali notranja kontemplacija. Vedeti pa velja, da vsak tip meditacije daje značilno stopnjo zavesti v svojem učinku. Meditacija z Zemljo pa je nenadomestljiva v kvaliteti sodelovanja z živo inteligenco matere Gaje. Meditacija je danes ena od nosilnih kvalitet preobrazbe za biti uglašen z stanjem zavesti Zemlje in naših osebnih sprememb. Meditacije se spreminjajo v razvoju, tako kot evolucija zavesti Zemlje in naše skupne potrebe po povezanosti z virom ustvarjalnosti. Meditacija je danes v vrednosti, ki se povečuje z svojim doprinosom za dobro počutje in pomoč okolju. Povečuje se zato, ker so potrebe potencirane. Kjer je zanimanje in interes, se odpira večanje aktivnosti za dajanje. Meditacija pomaga zdravi dušo. Meditacija nas usmerja v bistvo. Postajamo poistoveteni s kvaliteto preobrazbe, z vadbo se v naši notranjosti zgodi nekaj ključnega za razvoj zavesti. Pokaže se nam ključ, kako slediti ritmu sprememb Zemlje v sebi. Prožno se premikamo na različnih ravneh in uživamo preko finih, obsežnih in sporočilnih stanj duha v sebi. Obveščam torej za novo srečanje skupne meditacije in ob tej priliki nekaj ugotovitev v vednost o procesu preobrazbe, ta čas in pomenu meditacije. Obdobje pomladi nosi nosilne potenciale prebujanja nove faze preobrazbe. Vstopamo v ciklus, ki vsebuje podporo pri aktiviranju nove matrike Zemlje in naše skupne zavesti ustvarjanja vizije. Meditacija je namenjena krepitvi skupne zavesti preobrazbe z Zemljo, posvečanju aktualnemu hologramu sprememb in razvijanju mreženja. Meditacija, preobrazba Zemlje in človeka bo tudi v tem mesecu, maju, ob polni luni, 23. maja v četrtek ob 8. zvečer preko Zuma. Srečanje je za mrežo sodelujočih in zainteresiranih za dogodke našega zavoda Anima Mundi, holističnemu programu geomantije. Kaj je danes meditacija? Meditacija je danes mreženje z zavestjo Zemlje v skupni preobrazbi, ki poteka po planetarnem prostoru, v nas in univerzalnem viru, imenovan Genius Loci Matere Gaje. Pomagati si eden drugemu ne pomeni samo deliti dobro delo. Ko ta standard cenimo, si skupaj pomagamo premikati meje možnega za odpiranje novih vrat priložnosti preobrazbe.
Meditacija geomantije se posveča nastajanju nove zavesti za Zemljo. Bolj kot si dovolimo biti eno z njo, bolj se nam nasmiha preobrazba. Z meditacijo se mrežimo v univerzalno polje, imenovano tudi razsežnost soustvarjanja. Temu, kar planetarno nastaja, dodajamo svoj doprinos povezovanja. Pogovarjaj se s sebi bližnjimi o svojih izzivih. Ustvari podporno okolje in ga neguj za skupno raziskovanje preobrazbe. Takrat se odpre mavrica na nebu našega razmišljanja in kaže pot k novim rešitvam. Meditacija je danes potrebna kot hrana. Nahraniti dušo je naša notranja potreba, še posebej takrat, ko je prisotna notranja praznina ali pretres stresnih okoliščin. Ukvarjanje z meditacijo je poglabljanje zavedanja o sebi in svetu, gledaš znotraj in prepoznavaš skrite povezave med vidnim in nevidnim. Meditacija je užitek spoznavanja mozaika, ki nastaja za svojimi ciklusi. Vedno je sestavljen kot mandala za svojimi zakonitostmi holograma preobrazbe tega časa. Duhovna pot je povezovanje z zavestjo Zemlje, ki nas umešča v notranji vir dobrega počutja in stika z vseprisotno inteligenco utelešenega življenja. Meditacija sonca, lune, skale, reke, zvezde in srca se razvija v ciklih. Nova zavest preobrazbe nam je v pomoč pri meditacijah za skupno mreženje, sodelovanje in zdravljenje. Opazujemo znamenja in odkrivamo imaginacije za notranje potenciale sprememb. Meditiranje na rešitve se kaže vedno bolj skozi našo skupno prakso meditacije, da je neizkoriščen potencial, še posebej v vseh primerih pozunanjene paradigme. Vstopi v naravni prostor, objemi drevo, poglej sončni zahod, poslušaj tok reke, zasidrej se ob skali, dihaj zrak gozda in se zazri v nebo. Tako se večkrat oglaša naša kreativna vest, ko iščemo razrešitve lastnih ugank. Več skrivnosti kot razbozlaš, bolj si prodoren pri preobrazbi. Več novega, kot uspeš spraviti v svojo zgodbo, bolj si zgled za druge. Več, kot si upaš biti pomoč okolju, bolj te objema podpora zemlje. Ne glej nazaj, kaj je bilo narejeno slabo. Glej naprej, kaj še ni bilo narejeno, po čemer stremiš. Analiza napak je vedno dobrodošla, toda fokus v vizijo, ki te vodi do uresničenja, je nosilna energija preobrazbe tudi z meditacijo. Nikoli ne odnehaj, kadar začutiš klic srca. Nikoli ne zavrzi izkušnje stran, ko ti sporoča tvoj smisel delovanja. Nikoli ne obupej, ko se podajaš k svojemu cilju preko preizkušenj. Vedno se pokaže pomen naše naloge, tudi ko so okoliščine posebne v kriku bolečine. Skupaj zorimo v boljši svet, ki ga gradimo znotraj v temeljih duhovnega prostora. Toliko v tem trenutku za podeliti informacij za razumevanje, vse ostalo je naše doživetje, ki nas čaka v meditaciji. Se vidimo.